Spoštovani ljubitelji in ljubiteljice nogometa, sledi kratka napoved današnjega polfinala pokala Slovenije med Celjem in Olimpijo, ki bo ob 18. v Stožicah, tako da vsi vabljeni na štadion. Obeta pa se zelo zanimiva tekma, kajti Celje je v tem spomladanskem delu ena boljših ekip, igrajo res lep nogomet, lep odprt nogomet, tudi prvo tekmo proti Olimpiji, recimo so jo najbolj namučili, praktično je bilo 1-1, potem pa je dal Alves v zadnji minuti gol. Celje vodi bivši trener Olimpije Dušan Kosič, ki goji izredno lep napadala nogomet, tako da pričakujem odprto tekmo, veliko priložnosti, veliko golov. Kar se pa tiče Olimpije, pa upam, da bojo nadaljevali z igrami iz prejšnjih kol, se pravi, pričakujem tudi kar precejšnje spremembe v začetni enajsterici, kajti potrebno bo nekako razigrati še ostale igralce, recimo Vomberger, Brkić in tako dalje, bi bilo dobro, da bi recimo igrali to tekmo. Se pravi, čim v večjem številu vas vabim na štadion, po tekmi sledi ocena tekme, upajmo, da bo nekako tekma, da ne bo preveč zaprta, pričakujem pa, da bo Celje igralo bunker na hitre protinapade in nekako Olimpija bo potrebno bo dati vsaj en gol in nobenega prejeti, tako da bomo videli, kaj sledi. Uživajte v tej sredi, se potem slišimo po tekmi. Hvala lepa.